V Metliki so možje v modrem obravnavali že 25 vlomov, lani 16, v Črnomlju 54, lani 46. Vlomi se pogosto pojavljajo tudi v večjih javnih prireditvah ali dogodkih, kjer vemo, da so ljudje odsotni z doma. Zanimivo je, da se nam pojavljajo občasno tudi vlomi, ki se zgodijo samo v nekaj urni odsotnosti lastnikov. Torej je ob odhodu dobro preveriti, ali je v bližini doma oziroma v soseski kakšno sumljivo vozilo. Pa tudi sicer ne smemo pozabiti na previdnostne ukrepe. Pač previdno zaklepani, majčkeno bolj pozorni na kakšne okoliške zadeve, kakšne novosti pač v okolici, to je pa to. Da zaklepam, da zapiram, da tudi malo menjavam, da se ne vidi, če me ni doma vsakekrat. Vedno iz avta vzamem pač torbice, ne puščam denarnice, tako da zaprto zaklenjeno vedno. Lejte, na prvem mestu ne smemo računati samo na policijo, policija pride že pol. Na prvem mestu moramo računati na sami na sebe, da pogledamo, kako je soseden, zato je fajn imeti dobre sosede, jaz jih imam. Policistom pride vsak podatek prav, saj je preiskava vlomov ena najtežjih. Zato so ta kazniva dejanja tudi najslabše raziskana. Vsekakor jih je treba prijavljati, pozivajo policisti. Tudi če storilca v danem trenutku ali pa v nekaj dneh ali tednih ne bomo imeli, se lahko zgodi, da bo storilec čez nekaj časa zaloten pri kakšnem drugem dejanju in na podlagi sledov, ki so bili ustrezno dokumentirani, se potem lahko ti sledovi uporabijo kot dokaz na sodišču. Tatovi odnašajo vse, kar jim pride pod roke, tako denar in nakit, kot hrano, vino, različna kmečka orodja in naprave. Le hipec nepozornosti je dovolj, da vas okradejo, zato je smiselna tudi namestitev alarmne naprave, poziva Perc.